Takole, lepo pozdravljeni. Zdaj, kot je že bilo uvodoma napovedan, mi smo malo bolj dolgočasen sektor in zato so take spodbude super, da se tudi pri nas v podjetju kakšna malo, bi rekel, bolj zanimiva dinamika zgodi. Se pravi, naše podjetje, mi smo proizvajalci razsvetljave, se pravi z lastnim razvojem in proizvodno, s tem, da smo fokusirani večina v javno razsvetljavo, se pravi tako tehnično zelo zahteven sektor, konkurenčno zelo naporen in je v bistvu naše večno vprašanje, kako se prebiti nekje iz neke sive cone ponudnikov, postati bolj specifičen, prodreti na nove trge in razviti neko inovacijo. In tudi v bistvu ta spodbuda skozi ta razpis nam je to zelo dobro pomagala. Zdaj, v večini tako oblikovalci zelo globok govorijo o nekih globih idejah, kako so prišli do ideje. Mi smo bili zelo bolj enostavni ljudje. Vsa ideja se nam je razvila tako ob gledanju filma Avatar. Zakaj? Zaradi tega, ker ta film ima zelo tako lepo osvetlitev, ne, in je iz našega področja zelo interesantna. Ampak, če dam malo šalo na stran, kaj smo v bistvu mi začeli razmišljati? Začeli smo v podjetju razmišljati tako, da smo malo pozabili, da je svetloba, katera je pač seveda naša primarna dejavnost, vedno nekje nosilc življenja, a ne, oziroma pokazatelj nekega življenja in to mislim, da ta film zelo dobro ponazarja. Potem smo se več in manj začeli tudi v podjetju ukvarjati, na kak način razviti pa nek sistem, ki bo v urbana okolja prinesel neko dodatno življenje in bo tehnično razsvetljavo popolnoma nadgradil. Na področju razsvetljave imamo tudi zelo stroge predpise, kako in na kakšen način smemo osvetljevati, svetlobno onesnaževanje in tako naprej. Z inšpektorji imamo redne, odlične odnose, ampak kakorkoli, se pravi, nam je se podredila ideja, da bomo skušali nekje se združiti na nek način en bolj kreativen segment razsvetljave, se pravi ta bolj ambientalen, scenski, z tehnično zelo naprednim, zakaj, da bo tudi možno umestiti v neka urbana okolja. Na ta način smo posegli do novih potencialnih poslovnih partnerjev, to so urbanisti, light designerji, arhitekti in na nek način tudi v bistvu se nam s tem produktom danes odpirajo neka nova tržne segmente. Produkt v osnovi je zasnovan zelo modularno, se pravi, da lahko našim ključnim partnerjem, urbanistom, arhitektom, light designerjem, ponudimo nek modularni sistem in da si bi lahko oni prek centralnega sistema sami oblikovali produkt do konca. To je en del te spodbujanja kreativnosti, na drug način bo pa potem tudi možen skozi nek centralen informacijski sistem možno v bistvu zgenerirati, na kakšen način se ta razsvetljava odziva na različna gibanja, prisotnost ljudi in tako naprej. In na ta način tudi posnemamo, se pravi, še enkrat film Avatar, tako da je to to. Zdaj, v naši družbi smo seveda sami tako z konstrukcijo potem se znali spoprijeti. Na področju, kaj je že sodelovanja, smo pa imeli odličnega mentorja, Luka Mali z Fakultete za elektroniko in Univerze v Ljubljani, pa strateški partner je bil podjetje Adesco oziroma še. Kaj je bila vloga teh partnerstv je? Predvsem gospod Luka nam je v tej prvi fazi zelo dobro znal strateško svetovati, na kakšen način lahko mi sploh razvijamo tehnologijo. Se pravi, mi smo začeli prehajati v področje, ki sicer ga sami tehnološko najboljše ne razumemo, se pravi, morali smo poseči po nekih novih tehnoloških znanj in tukaj je on odigral čudovito vlogo. Poleg tega nas je pa še malo presenetil z svetovanjem, na kak način se dajo te stvari danes dodatno nekaj skomercializirati oziroma tako spraviti na trg, tak da. Moram reči, da smo bili izredno presenečeni nad sodelovanjem z mentorstvom, ker teh, bi rekel, oblik mi do danes nismo bili vajeni. Strateški partner Adesco je pa v bistvu odgovoren danes predvsem za to, kako tehnologijo, ki smo jo skupaj z gospodom Malijom zdefinirali, spraviti na neko platformo za to, da tudi danes več manj že pravilno deluje. Se pravi, kar se tiče našega produkta, smo zdaj v prototipni fazi. Mi bi mogli čez 2 tedna je bila napoved predstavitev produkta na največji manifestaciji razsvetljave, to je Same Light and Building, ki je bienalen v Frankfurtu. Žal smo včeraj prejeli novico, da nam je korona odnesla ta sejm oziroma ga predstavljajo na september.
Kakorkoli je pa postalo zelo zanimivo to, da ko smo začeli pošiljati različna vabila za sestanke in podobne zadeve, je bil prvi odziv potencijalnih partnerjev odličen. Zdaj bomo naredili to predstavitev v tem času v Sloveniji, probali čim več od tujih partnerjev pridobiti sem. Računamo na to, da tako smo vsi planirali biti na sejmu, tako da imamo zdaj ta teden fraj. In je to to. Zdaj pa mogoče, vsaj mislim, da je danes še mogoče moje poslanstvo, glede na to, da smo bili povabljeni sem na predstavitev, da povemo čisto isto izkušnjo z razpisom. Zdaj, glede na to, da smo razvojeno podjetje, koristimo različne razpise za spodbujanje razvoja v naši družbi in moram tukaj priznati, da je bil ta razpis eden izmed bolj prijaznih. Tako da prej je bila sicer mogoče malo kritika na zahtevne birokratske zadeve, ampak tako, če boste sodelovali z kakim drugim ministrstvom, so stvari še bistveno bolj zakomplicirane. Tako da iz tega stališča, glede na to, da smo že mi malo navajeni, bi rekel teh pokljcev papirja, smo tukaj, se mi zdi, da zelo lepo lahko šli čez. Zapohvaliti tudi podporo Centra za kreativnost in tudi Ministrstva za kulturo. Vsa vprašanja in vse so bile zelo kooperativno hitro odgovorjena. Izredno pohvalen je segment to, da se spodbuja ta kreativni del, predvsem bi rekel pri nas podjetje za prva dva sklopa teže komentiram, ker mi včasih, ko pademo v posel, malo pozabimo na pomen kreativnosti v našem poslovanju in jaz tudi upam, da naslednjo leto bo ministrstvo še kak milijon dal zran, pa da se bo počas kjerim drugemu ministrstvu pokazala pomembnost tega sektorja. Zelo pohvalno je tudi struktura upravičenih stroškov in seveda absolutna subvencija njih, tako da jaz toplo priporočam vsem podjetjem, ko podobno in sorodno razmišljate kot mi, da se teh stvari poslužujete, tako da pred nami sicer je zdaj še neka nadgradnja produkta, smo trenutno na rešitvi v monokromatski rešitvi, to se pravi, da tako stvar funkcionira na eni barvi, se pravi na beli svetlobi, kar je za urbana središča sicer super primerna, ampak zdaj imamo pa še planirano nadgradnjo v večbarni tehnologiji, tako da bomo lahko mogoče naslednjič v Avatar 2, ki bili mi prisotni v filmu. Tako da, hvala.